Pozdravljeni! Danes so zopet na vrsti vaša vprašanja in vaše pobude. Nekoga zanima, kaj je pravzaprav v ozadju te zgodbe okrog nove ekipe v Formuli 1. Govorim o Panteri F1 Team Asia, kakor se imenuje, in kako je moje mnenje o tem. Najprej je treba pogledati, kaj se je zgodilo v letu 2019, kakšne govorice o novih ekipah so sploh prišle na plano. Kajti imamo dve ločeni ideji, katere imajo marsikaj skupnega. Nekako, če pogledamo članke, kateri so izšli tam od avgusta do nekje decembra 2019, bomo najprej zapazili idejo o ekipi Formule 1, v kateri naj bi sodeloval Adrian Campos, znan iz sveta Formule 2 in tudi sveta Formule 1, ter Salvatore Gandolfo. Pogovarjali naj bi se tako z Renaultom kot s Hondo, čeprav njihovi pogovori lahko razumemo na različnih nivojih. Gandolfo je pravil, kako naj bi mu manjkalo samo še 20 milijonov do tistega budžeta 100 milijonov, kar naj bi bilo potrebno v Formuli 1. In če primerjamo s tem budget capom, kateri je bil najprej postavljen na 175 milijonov, sedaj govorijo o znižanju na 145, si lahko predstavljamo, koliko je 100 milijonov za sezono v Formuli 1. Govorilo se je, da so zaposlili že Petra McCulla ter Bena Wooda kot inženirje in tako naprej. Seveda, tiste govorice, katere so bile najbolj zanimive, saj kar se mene tiče, je bila neka povezava z ekipo iz Kitajske oziroma idejo o China Racing Teamu. To se pravi neki kitajski entiteti oziroma kitajskem denarju za to idejo. Namreč razumeti moramo nekaj. Adrian Campos, kot sem povedal, je bil že povezan s Formulo 1. Mnogi od vas se sicer spomnite Hispania Racing oziroma HRT-a. Na začetku ekipa se je imenovala Campos Meta F1 in še preden je nastopil na prvi dirki, je Adrian Campos prodal ekipo, ker ni imel dovolj denarja. In seveda tudi povezan je bil z Dallaro, kajti Dallara je naredila njihovo prvo šasijo. Niso plačali vseh računov, niso dobili vsega razvoja. A zapomnimo si dejstvo, da Dallara danes dela za Haas in pravilnik Formule 1 je tak, da ne sme za drugega. A dobro, to je bila samo ena ideja, en vir govoric, katerih smo bili deležni v lanski sezoni. Tista zadeva, katera se še danes govori okrog, je pa tako imenovana Pantera F1 Asia Team. Tu je druga zadeva, za katero naj bi stali Michael Ortiz in seveda Benjamin Durant. Benjamin Durant, znan iz tiste ekipe SMP Racing, bil je njihov menedžer v Enduranceu WEC-u od sezone 2013 pa do 2016. SMP, znano v svetu Formule 1 kot podpornik Sergeja Sirotkina pri ekipi Williams. In seveda, govori se, da naj bi hoteli vstopiti, govorim za lansko sezono, tam pri sprejetju novega pravilnika, govorilo se je takrat 2021, seveda, sedaj je to jasno, naj bi bilo lahko 2022. Seveda, treba je razumeti tudi nekaj. Najprej sem pogledal, od kdaj obstaja to podjetje, katero naj bi bilo ekipa Formule 1. 28. januar 2019. Razen pisarne v Silverstonu naj ne bi ostajalo dosti. In bom rekel tudi v Formuli 1, in govorim po izjavah tako Rossa Brauna na strani Liberty Media, kot Jeana Todda na strani FIA, niso preveč navdušeni in so izjemno pazljivi do te realnosti. In tudi sami so govorili, kako naj bi imeli določene težave z tistimi listed parts, katere naj bi izdelali sami, a na novi pogodbi Concord bi se lahko marsikaj spremenilo. Problem je, da k novi pogodbi Concord jih ni še povabil nihče.
Pri FIA so se navadili s tistim USF1 projektom, kako se dela s takimi raznimi, idejnimi ekipami. In tudi izjave, katere so jih dajali, so mi precej presenetile v negativni plati. Namreč govorili so o tem, kako bojo lahko na začetku imeli težave s tistimi 107% za kvalifikacijo. In seveda, vsi vemo v sezoni 2019, kako slab je bil Williams. A bil je izjemno daleč od 107%, tam med 104 in 105, brez velikih težav. To se pravi, lahko bi imeli ekipo, katera je še bistveno počasnejša, kot je bil Williams v sezoni 2019, mislim, da Formula 1 si tega ne želi. In tudi pogovori z Renaultom, vse drugega kot, kaj konkretnega, govorilo se je o idejah. In vemo, da za vsakega dobavitelja pogonskih sklopov v Formuli 1 je potrebno imeti kar čim več ekip na štartnem razporedu. Sedaj Renault od sezone 2021 naprej samo svojo tovarniško ekipo. Seveda, sam bom povezal to novico z neko drugo zgodbo, katero smo slišali iz ust Chrisa Hornerja, o kateri sem govoril v komentarju novic. Govoril je o tem, kako bi si želel, da bi lahko tiste večje ekipe prodajale material tistim slabšim bolj v ozadju. In mogoče gre tudi za neko navezo v tej smeri. Namreč ne gre mi iz glave tista zgodba, katera se je zgodila dobrih 10 let od tega okrog ekipe Direksiv, če se jo kdo spomni, oziroma glasov okrog ekipe Direksiv. Namreč Direksiv naj bi bil neka B-ekipa McLarena. Čeprav si je isto želel biti David Richards z njegovim ProDriveom. In David Richards je bil celo sprejet, dobil je mesta za sezono 2008 v Formuli 1. Nekaj, kar Pantera F1 še zdaj nima. No, in ProDrive se je nekako odrekel statusu ekipe Formule 1, ker McLaren mu ni dal materijala. Direksiv je imel podporo, spomnite se, celo Jean Alesi je bil vpleten v tisto zgodbo. In Direksiv je dobil mesto, v teoriji, dobil je material od McLarena in vse je bilo pripravljeno, da bi bili prisotni leta 2008 na štartnem razporedu Formule 1, če ne bi leta 2006 propadli. In prav to je tisto, kar se bojim za vse te nove ekipe v svetu Formule 1. Namreč po ekipi Haas nismo imeli nobenega s finančnim zaledjem, da bi lahko vsaj plačal pristojbnino. Zapomnimo si, vse nove ekipe morajo položiti kavcijo za vstop v Formule 1. 200 milijonov. Sicer ta denar jim je na to vrnjen skozi leta, ko nastopajo v Formuli 1, a treba jih je položiti. Nekaj, kar pri nobeni izmed teh novih fantomatičnih ekip nisem videl. In tudi to, da ima Pantera pisarno v Silverstonu, v kateri celo delajo na šasiji in naj bi se preselila nekako v Azijo, mi ne daje nekega dobrega občutka, kajti poleg Dalare ne vidim danes enega tretjega proizvajalca, kateri bi bil sposoben narediti konkurenčno šasijo za bilo katero stranko bi prišla v Formulo 1. Torej, menim, da gre le za govorice, katere so v tem času, ko drugih novic ni, izjemno amplificirane v raznih medijih, kateri govorijo v Formuli 1. A kot običajno gre le za moje mnenje. Toliko o tem vprašanju. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.